Nahajamo se v genomskem laboratoriju, kjer raziskujemo genome številnih morskih organizmov, tako od klapavic, kakor tudi rib in klobučnjakov, ki povzročajo številne težave ribičem. In pri tem uporabljamo zelo zapleteno infrastrukturo, zelo zapletene aparature in tehnike. Zelo smo veseli, da smo se lahko pridružili Evropski raziskovalni infrastrukturi LifeWatch, ki je bila ustanovljena 17. marca 2017, in da smo v Sloveniji ustanovili nacionalni konzorcij LifeWatch in pridobili sredstva iz Evropskega regionalnega sklada. S temi sredstvi smo lahko nabavili zelo zmogljivo opremo, ki smo jo potrebovali za svoje raziskovalno delo, kot je visokoločljivi vrstični elektronski mikroskop, zelo zmogljiv aparat za pomnoževanje nukleinskih kislin in zelo potrebna laboratorijska centrifuga. S takim projektom in za infrastrukturo LifeWatch namreč lahko odgovarjamo na številna zelo aktualna vprašanja, kot so podnebne spremembe, demografski izzivi, onasneževanje, pomoč v trajnostnem ribištvu in akvakulturi. S to opremo lahko pridobivamo veliko podatkov, kajti živimo v dobi podatkov, v infrastrukturi LifeWatch pa te podatke shranimo na urejen način in ti podatki so na to na voljo številnim raziskovalcem, ki jih pridobijo preko specializiranih podatkovnih zbirk, virtualnih orodij in pa orodij za modeliranje v ekologiji. Analiza DNA je zelo uporabno orodje, ki ga lahko uporabimo v raziskovanju morskih vrst. Tako lahko raziskujemo populacijsko strukturo, demografsko strukturo, povezanost vrst, kakor tudi evolucijo vrst. DNA analizo lahko uporabimo tudi kot forenzično orodje za ugotavljanje in iskanje tujerodnih in invazivnih vrst, kakor tudi za njihovo širjenje. Prav tako jo lahko uporabimo tudi za zagotavljanje varne hrane, in tako lahko ugotavljamo tudi, katere vrste so prisotne v morski hrani, kjer se pogosto pojavljajo tudi poneverbe.